Za drugom se prvič srečal, ko sem imel 28 let. Takrat prva droga je bila marihuana. To je šlo pol čez nekaj let naprej. Probal sem tudi kokain, enkrat celo heroin. Zdaj na koncu so bile najbolj problematične psihoaktivne oziroma psihedelične droge. Zadnjih 6 let približno in cel čas sem iskal neko rešitev, ki bi bila z prve strani, bom rekel, tajna, na drugi strani pa uspešna. V Sloveniji sem veliko stvari pregledal, veliko internetnih strani, vendar nisem našel nič, kar bi imelo individualni pristop. Na koncu sem preko strani Google našel kliniko MedTeam. Tukaj sem že skoraj zaključil svoje zdravljenje in moram reči, da od prvega dne, da se počutim super. Sodelovanje z vsem osebjem, tako strokovnim kot tudi tehničnim, je perfektno, super. Tukaj smo kot ena velika družina in jaz verjamem v uspeh mojega zdravljenja in tudi v uspeh zdravljenja vseh ostalih, ki bi prišli sem na to kliniko. Naj na koncu še dodam to, da mi ni žal vsega denarja, ki sem ga dal za ta program.